Dobrodošli u Nomidu i danas petiramo Ark Survival Evolved i u današnji epizodi bomo zadočeti preiskusili našega Troni Dragona, zaradi tega, ker sem si končno odklenil pač še ena taka posebna sedla, torej za njega in za ostale živali, tako da, ja, ga bomo za začetek lepo preiskusili. Poleg njega bomo pa v tej epizodi udomačili še eno novo žival in to je kenguru, imam sedlo že narejeno. Ja, za njega sem tudi mogel posebej še sedlo odkleniti. Tako da ja, za začetek njega sprobamo, ker ga še nismo, po pa bomo šli lepo tejmat unga kenguruja, tako da ja, bomo kar najdel en sočni plen, ki ga bomo lahko ubili. Okej, tlele zraven sem najdel raptorja, očitno me že napada. Okej, torej ja, tele bodice, ki jih oni streli, ne delajo glih damage, meni se, da so bolj tako, mogoče ga lahko celo tejmaš s tem, ne vem. V glavnem, ja, damage pa mislim, da kar velik dela, pa tudi ful hiter grize pa tako naprej, tako da ja, Turning Dragon, ful dober. Ja, zdaj smo ga lepo preizkusili, vse sem rekel, tako malo na hit ga preizkusimo, po pa gremo lepo na ostalo temo videa, torej, ja, tist kenguru. Okej. Ko si, nekaj se je tam zgodil, čak. Bom sam le hiter tegale lepo parkiral, pa bom šel pogledat, ko so pa te zdaj nekaj naredili. Očitno jih je nekaj napadel. Huh. What? Mogoče, ja, sej ponavad raptori niso sami, mogoče je bil še kakšen drug raptor, pa se ga ubil. Okej, dober, jih bom pol kasneje postavil nazaj. Ja, drugač, v komentar ste tudi pisali, zakaj grem skozi z istim zmajem, pa en me je tudi vprašal, če grem lahko naslednjo epizodo z Poison zmajem, tako da evo, bomo to epizodo šli pa z našim Poison zmajem. Ja, pa gremo kar proti puščavi. Okej, mi smo v puščavi in tlele vidimo že enega kenguruja, tako da ja, bomo kar pogledali, kje level je. 140, okej, dost velik. Ja, pa pol, prijem sem šel, sem se še obrnil in sem šel nazaj domov, da sem vzel tele gobe, ki jih teli kenguruji jejo. In vzel sem še za vsak primerček bear trape, ker znajo biti koristni, ker pač kenguru je ful hiter, a ne. Okej, bomo kar bear trape lepo postavili, recimo enega semle. Pa enega semle. Zdaj ne vem, če bo tole deloval. Sam, ja, mogoče je možno. Zdaj upam sam, da se hitro odprejo, pa da se on noter ujame. Leto. Ujel bi se noter. Ujel bi se, če bi se bear trap prej odprl. Dobar. Se bo zdajle zraven je. Demo. Kaj? Joj, sem že mislil, da se bo noter. Pa je očitno šel čist zraven. Dobar, ga bom probil ustreliti, bo verjeten teku. Okej, ne, neke, lega, pa še en drug dinozavr se mi je pol noter ujel. Joj, a lahko to poberem zdaj nazaj? Ne, super, zaradi tega dinozavra imamo zdaj sam še en bear trap. Ma dobro, saj itak je dost malo možnosti, da se bo noter ujel, ampak, ja, kje je zdaj moj zmaj, tlele. Joj, o, preklet. Ja, zdaj vidim, kaj zmaj napada in jaz bom tudi šel zdaj leto napast. Ker mi je vzel nekaj, kar je zelo pomemben. Pet sem. Jo, vse ga bom zadev, vse ga bom. Bo on men kradu stvari. Ma, bom jaz raj kar skero, s tem lokom verjete nam net zadev. Dobar, pridi, dajmo. Tako, pasmo ga. Zdaj bom pa vzel svoje stvari nazaj. Okej, hvala za moj RPG pa za mojo škatljico. Mislim, da si tole upaj. To ne moreš verjeti. Dobar, kam je zdaj tale kenguru stekel? Nek temle je, vse sem rekel, da je ful hiter. Aha, temle dol je. Fuuu, je šel deleč. Dobar, očitno, ja, bomo sam z enim bear trapom, če nam bo ratal, ali pa ga celo nomo rabel uporabst. Ampak, ja, lej, se itak stanejo čist malo metala, tako da mi ni bilo problem jih zgraditi. O, preklet raptor. Jaz sem glih? Dobar, se v vodi, počasen. Pridi. Deno, ki se bo zdaj ujel, pol pa pobegnil, hitr, no, crkan že. Tako ja. Okej. Bear trap, evo, odprl se je. Zdaj pa upam, da kenguru skoči noter. Ponovat, če ga ustrelam takole, bo tekel na sprotno smer. Dober. Mogoče bo pol stekel pod... Ja, ne, spet je napačno stekel. Joj.
Dobro, ja, bomo spet šli po naš bear trap, pa ga spet sprobo loviti. Sej, možno pa, da tega bear trapa sploh ne bom uporabil, ker itak se nikoli noče noto jeti, ne, in nekako tako izgubljam čas. Dobro, ja, zdaj ta kenguru je spet nekam kesteku, ampak, tamle je, dobro. Sej, recimo, da ga dosti hitro ujamemo, sej, to hitro pa spet ni. No, hitro je, sam se pol lepo ustal, pa je lepo takole. Lušna žival. Bomo mogoče tudi to polo domačili. Okej. Poka. Sam še enkrat mislim, da rabimo streljati, pač kenguruje se full hitro da uspavati. Tako da. Ja, mislim, da ne bomo imeli problema. O, preklet. Razen s temi raptorji. Kje so oni povsod? Dobro. Ja, mislim, da sam še enkrat tega kenguruja ali pa dva, kad ga ustrelimo, pa bo, tako da. Ja. Teh bear trapov pa raj nam spet postavljajo, ker itak se bo zdelo vsak čas temu, pa s tem sam čas zgubljamo. Dobro. Kam je zdaj? Aha, spet je tamle. Evo, zdaj pa, če bi pa jaz tamle bear trap pustil, po bi se pa zdelo ujel not. Ampak, pustimo. Pustimo, sam, dajmo ga že te imat. Okej. Še en strel, samo da prijem ven iz vode. Okej. Poka. To mi deli, evo, vse sem rekel. Takole. Bomo kar lepo gobice dal noter. Tako, zdaj pa ja, samo se počakamo, da se naš kenguru zbudi. Takole, vsak čas se bo zbudil in evo ga, pa se je zbudil. Ja, tale kenguru je female, zato bomo dali kar tole ime, samo da ga lepo napišem. Samo še mičken. Evo, Vilma, kenguru, level 209, bomo kar sedlo še lepo ekvipal, pa ga bomo šli malo preizkusit, ja, se zdaj je že noč, tako da se ne vidi glih velik, tako da, ja, ga bomo podnev malo bolj sprobal, zdaj sem takole na hiter, ja, kot vidite, kenguru, full hiter, skače, full delač, tako da, ja, s tem ne lahko prideš na drug konc mape, takole, z lahkoto, kot tako visok skočej, pa še hiter je takole, tako da, ja, bomo recimo to žival napadali. Dobro, s damageom ni glih toliko velik, saj mislim, da kenguru tudi ni glih namenjen borbi, ampak je bolj za prevažanje, tako da. Ja, mene zaenkrat zakon tale kengurujej. Okej. Pa še, ja, on ima dva udarca, torej en je, da ga pač grize, en je pa, da ga z nogami pa ga bolj stran odbije, pa oboje dela isto damage, tako da. Zakon. Dobro, zdaj tegale smo ubili. A ne, nismo ga še. Sem se malo zmedel, ker mi je pokazal tale level, ker ponovadi level dobim, ker enega ubijam. Dobro. V glavnem, level up. 210. Zdaj pa, ja, bomo počakali, da bo dan, po ga bomo šli pa še malo preizkusit. Okej, in je počasi že dan. Tako da, ja, bomo šli spet nekaj napadati, recimo. Recimo, kaj bi šli napast, kaj je kaj tacga. O, recimo tega Troni Dragona, recimo. Dobro, napad. Tako, ja, da vidimo, če ga lahko ubijemo. Ja, pa drugače, od prejšnjega videa moram še nekaj povedati, medtem ko se mi z njim fajtamo. Ja, ker sem rekel, da se naša vojska nabira za boss fight. Ja, ste kar eni pisali, da s tako vojsko ne morem zmagati, v glavnem. Ja, se nisem mislil glih dobesedno, da bom s to vojsko napadel, ampak ja, za bossa je, meni se da najbolj, da greš kar z 19 T-rexi, ki imajo tako nek tam, vsaj ene 30 000 lajfa, ja, nek tam okol, torej 19 T-rexov, pa en kosmat T-rex, ki jim daje boost, tako da, ja, s tako vojsko nameravam napast in mislim, da mi bo s tem kar z lahkoto ratal, tako da ja, samo toliko, da veste, zdaj pa ja, počasi bo že treba tega Throne and Dragona ubiti, se kar drži. Koliko ima lajfa človek? Dobro, se bo. Se bo. Demo. Tlele, se midva lepo po tele vodi fajta, ampak sej prej kaj slej bo crknu. Se tako dolgo pa spet ne more zdržati. Ja, jaz sem se še level upil medtem, ko sem ga čakal. Tako ja, demo. Demo. Še par, kad ga užgemo. Dobro, se tudi res je, da ne delamo toliko velik damage, ampak. Evo, vse smo ga. Vse smo ga. Še en level up smo dobili, torej kar upgrade. Dobro, kar lepo life. Evo.
Zdaj, ja, to smo ubili, kenguruje smo preizkusili, je full zakon. Zdaj pa bomo šli še tejmat še eno živalco, tako da, ja, jo grem kar poiskat. Evo, našel sem jo, to je tale mehna živalca. In, ja, njo bi mogel full z lahkoto tejmat, tako da, kar lepo s puško, streljmo. Ow. Ja, mogoče sem s puško malo pretiraval, ker dela malo preveč damage za tole mehno živalco in smo jo ubili. Okej, no, ne, še škorpijone tlele za mano. Hiter na kenguruja bomo pač najdel novo, pa jo bomo, ne vem, s pestmi napadel. Okej, na srečo sem najdel novo in jo je bila v bistvu čist zraven, tako da ja, zdaj pa kar jo bomo s pestmi. Ja, drugače tale žal, jo imaš lahko tako na rami recimo, kar je tako, dost tako, a ne, pač, ne vem, če ti kaj pomaga, malo za ukras, a ne. Okej, bomo kar, evo, sadje, ja, kenguru lahko tudi sadje nabira, še ena njegova dobra lastnost. Ja, se mislim, da tale mehna živalca ne rabi glih veliko tega sadja, sam, ja, jo bomo nabasali s sadjem, dokler je, zdaj kje je, aha, tlele je. Dobro, še dobro, da sem jo bolj tlele tejmu, da je nisem kje v travi, ki če ne bi jo zgubil. O, takoj se je tejmala, evo. Ste videli, zdaj pa bomo še ime spremenili. Kej, sam najprej pogledam, ok, dobro. Sam mogel sem pogledati, a je male ali female. Torej, ja, v komentarju ste tudi dostkrat pisali ime Jure, tako da bomo tele živalci dali ime lepo Jure. Ok, kar lepo napišemo. Tako, zdaj pa, evo, pick up. Evo, in jo imamo, bom šel kar na kenguruja, pa bom lepo pokazal, kako tole zgleda. Evo, a vidite, takole na rami jo imam, in ja, ful dobro tole zgleda. Ja, bomo zdaj pa kar lepo prišli do našega zmaja, pa bomo počas šli domov. Okej, evo, pa na kenguruju vam bom še nekaj pokazal, sam, ko prijemo dan, vam pa pokažem še eno stvar na kenguruju. Tako da, ja, zdaj tamle že vidim rep od zmaja, tako da smo že čist blizu. Vse drugače pa tudi, če bi bil dost delč, mi s tem kengurujemo, prijemo 1, 2, 3 do njega, tako da. Ja. Dobri, so teli kenguruji, pa še ful easy jih je tejmat. Okej, smo lepo pri zmaju. Ja, kje je naša škatljica? Tako. Še vedno imamo vse tri, skor bi imeli sam dve, če nam jo je on hotel ukrasti, ampak nam je na srečo ni, tako da ni panike. Okej. Tole žvalco, uno ta malo žvalco bom pa imel kar na rami, sej. Zakaj bi jo dal v škatljico, če jo imamo lahko na rami, a ne? Okej, pa kar lepo proti domu. Takole, mi smo lepo prispeli domov. In, ja, bomo kar lepo pristali. Ja, pa bom mogel še te dinozaure dati, ampak pustimo, bom to že pol jaz naredil. Ja, zdaj, kam bi tega kenguruja postavil? Recimo, tlele nek. Ja, bomo kar vrgal. Evo. Ja, malo še zagličan, zdaj se bo odgličil, a je kakšen level slučajno dobil, ni. Dobar, se bo kmalo dobil level. Ja, zdaj pa tista lastnost. Evo. Takole kenguru, pridete do njega, date pick up. Čak se malo, morate držati. Tako, pa pa lahko dam tega Jureta. Tako je, mehne živalce lahko daš noter. Evo, a vidite tole. Tako da, ja, bom jaz tole mehno živalce kar tlele noter pustil, a ne? Zakaj pa ne? Okej, v glavnem, ja, v tem videu smo udomačili tega kenguruja, eno mehno živalco in še sprobali Throne Dragona, tako da, ja, za tale video je bilo tole vse, upam, da ste uživali, ne pozabite lajkat in se subskribati na kanal in se vidimo v naslednjem videu, nas, videnje!